Lepo pozdravljeni v današnjem Sijolovem podcastu. Z nami je ena najbolj dejavnih političnih in družbenih aktivistk v Sloveniji. Lahko rečemo, da je strah in trepet desnice na referendumih. Njen potencial je prepoznala tudi slovita fundacija nekdanjega predsednika ZDA Baracka Obame in ji podelila štipendijo za mlade voditelje. Zdaj spet bolj aktivna v domovini in njene kvalitete pa smo prepoznali tudi na Sijolu, kjer je od septembra redna kolumnistka. Svoje kolumne objavlja vsako prvo soboto v mesecu. Z nami je Nika Kovač, direktorica inštituta 8. marec. Pozdravljena. Živjo. Torej, gospodična Nika Kovač, če začneva kar pri sodelovanju s Sijolom, kako se počutite v vlogi kolumnistke? Zdaj so za vami že 3 prispevki. Ja, jaz sem bila noro vesela tega povabila, zaradi tega, ker vedno, ko se jaz nekako ne znajdem v družbi, ko ne vem, kam naprej, ko moram kaj razmisliti, pišem. Torej je zame pisanje neko stalno reflektiranje vsega, kar se dogaja in sem si v resnici potiho vedno želela pisati, kje je kolumno. Tudi ko sem bila majhna, je bila to ena izmed mojih sanjskih izbir, kaj bom v življenju počela. Tako da zame je ta kolumna prišla v enem obdobju, ko mi je šlo v bistvu na živce, da je okoli mene ves čas nek trušč, ko mi je šlo na živce, da smo v inštitutu ves čas v nekem središču pozornosti. Jaz sem tudi sprejela odločitev lani marca, da ne dajem več intervjujev, to je prvi, ki ga zdaj dajem po tem obdobju, ampak hkrati mi je bilo pa v bistvu lepa misel, da bom lahko vsak mesec vseeno nekaj sporočila, ker to je privilegij in privilegij je, da lahko imaš nekje ta prostor, ki je zate odprt. Tako da jaz noro uživam, ko pišem kolumne. Večino sem jih napisala na letalih in hotelih, ker ogromno delam v tujini in mi je to tudi nek tak trenutek vračanja domov vedno znova. Jaz moram priznati, da kot urednik sem bil tudi prijetno presenečen v bistvu nad kvaliteto besedila in sporočilnostjo in moram priznati, da kar z veseljem prebiram vaše ideje, vaše zamisli in prepričan sem, da intrigirajo tudi naše bralce, da nismo omejeni samo na enovrstičnice, na neke slogane, na enostavčne pozive in odzive, ampak da imate vendarle tudi prostor razviti in pojasniti svoje ideje in misli. Tako da zadovoljstvo nad tem, da ste kolumnistka Sijola, je oboje stransko, vsaj z moje strani. Zdaj, če grejo naprej, pogosto vas označujejo za aktivistko. Tudi sam sem vas predstavil v tem našem uvodnem nagovoru. Kaj ta izraz pomeni za vas, aktivistka? Zdaj, na določeni politični opciji je to že skoraj kot psovka. Mislim, na določeni politični opciji je Nika Kovač psovka, tako da se mi zdi, da je aktivistka še zelo milo rečena. Rekla bi, da je zame aktivizem neko stalno prevpraševanje sveta okoli sebe, neko stalno prevpraševanje avtoritet okoli sebe, vera v to, da je treba moči nastavljati ogledalo, biti kdaj oster kritik, kdaj pa tudi pohvaliti, ko delajo, če delajo kaj dobrega. Zame je aktivistično delovanje, ki na nek način presega same institucije, je delovanje na ulicah mest in vasi z ljudmi, ki so popolnoma navadni, ki niso vpeti v neke institucije, kot je državni zbor ali pa vlada ali pa karkoli drugega, in je v resnici stanje za neko vsebino. Mi v inštitutu smo vedno zelo jasni, mi verjamemo v socialno državo, verjamemo v to, da mora vsak živeti dostojno življenje in vedno, ko jo to prevprašamo, nekaj
storimo in probamo to preprečiti, da bi se zmanjševale te pravice in ob tem pač sodelujemo z različnimi ljudmi. Kaj vse aktivizem pomeni? Mi smo delali svašta. Ko je bila vlada Marjana Šarca in smo se borili proti ukinitvi dodatka za aktivnost, smo organizirali 8-urni tek okoli državnega zbora s sloganom Tečemo raje kot vlada pomaga revnim. Potem smo recimo v času vlade Janeza Janše, ko so bili prepovedani protesti, organizirali v znak podpore zaščite narave skupaj z Balkan River Defense sprehod okoli državnega zbora z lončnico in je bilo zelo zabavno, ker potem varnostnik ni vedel, nas lahko pač prijavili, ne, ker smo konec koncev se samo sprehajali z nekimi rožami. In tudi pod to vlado pač počnemo najrazličnejše stvari, da se v resnici ustvari pritisk, da se sprejmejo ene dobre odločitve. Je pa treba tudi vedeti, da je vedno aktivistično delovanje v kolektivu in jaz sama na sebi nič ne morem narediti, če nimam s sabo svoje ekipe in te neke široke skupnosti. Kakšna je razlika potem med aktivizmom pa političnim delovanjem? Ker v bistvu, ko jaz gledam, politika je itak vse okoli nas. Ne? Vse, kar se dogaja v svetu, nas zadeva in se moramo kot državljani odzivati. In tukaj, kako odgovarjate v bistvu kritikom, da za tem aktivističnim delovanjem v bistvu skrivate neko politiko, neko zauzemanje za določeno ideologijo in da ste v bistvu politik, bi morali biti stranka. No? Tako. Ampak niste. Sej malo ste že prej nakazali, da v bistvu borite oziroma opozarjate na določene probleme vse politične opcije, vse vlade. Mislim, jaz bom tako rekla, naše delovanje je definitivno politično, nismo pa politiki. Torej, kakšna je razlika? Trdno smo prepričani v Inštitutu 8. marec, da je vse, kar delamo, na nek način politično. Če bi bili mi tiho ves čas, bi reproducirali nek status quo in bi s tem delovali politično, ker bi pustili stanje tako, kakršno je. Če vstopiš v ta prostor, naš mnenje in nekaj narediš, je to politično delovanje. Jaz ne verjamem, da obstaja nek prostor, ki je nepovezan z neko aktualno družbeno-politično klimo. In mi zagotovo na ta način delujemo. To nam dopušča ustava, to nam dopuščajo zakoni. V Sloveniji je zelo jasno zapisano, da mi lahko zberemo kot ljudje, kot navadni ljudje, 5000 overjenih podpisov za to, da predlagamo državnemu zboru zakon, da lahko skličemo referendum, če zberemo dovolj podpisov. Vse to je naša pravica in prav je, da jo uporabljamo in prav je, da soodločamo v tej skupnosti, v kateri živimo. Politiki pa delujejo znotraj institucij, so plačani za svoje delo, imajo neposredno moč, pridejo v državni zbor, dvignejo tačko, volijo za različne stvari in zelo jasno pripadajo neki stranki. Jaz mislim, da ni nobenega problema, če je politično delovanje politikov ali pa civilne družbe. Zdaj, zakaj mi nismo naredili stranke? Preprosto zato, ker nas to ne zanima. Meni se zdi biti poslanec ena res dolgočasna služba. Zdi se mi, da je pomembno razvijati ljudi na ulicah, v vaseh, ljudi, ki si želijo nekaj sporočiti oblasti. Zdi se mi pomembno, da obstaja ta del civilne družbe razvit in to je nekaj, kar nas zanima. Če bi hoteli pa biti stranka, bi pa verjetno že bili stranka. Skratka, zdaj ste mi v bistvu odvzeli eno vprašanje, a si želite biti politik, si želite iti v to strankarsko politiko, ampak po drugi strani sem se pa spraševal tudi zaradi številnih kritik, ki letijo na vas, ker vse povprek, a sploh imate kvalifikacije za recimo takega pravega slovenskega politika, ne? Me v bistvu zanima, a imate že kakšno obsodbo za kaznivo dejanje, imate kakšno kazensko ovadbo ali pa vsaj, ne vem, kakšno gradbeno parcelo ali pa stanovanje v Vili Šelenburg, Šumiju, imate kaj sploh?
Ne, žal nič od tega, mislim, žal, verjetno na srečo. Hkrati največji greh, ki sem ga naredila, je, da sem šla narobe čez cesto v gimnaziji. Grozen. Ja, grozen. Ampak drugače, če se sam vrnem, mogoče tudi na vprašanje, zakaj ne v politiko, zakaj se ne za to odločiti. Ena od stvari, ki sem jo jaz vedno imela privilegij na nek način opazovati, pa kar sem videla potem tudi v Ameriki, ko sem imela priložnost se izobraževati s strani Obamove administracije, torej ljudje, ki so bili včasih Secretary of Chamber, ki so vodili Ameriko, ki so zdaj izgubili nekak svoj položaj. Se mi zdi, da je tudi ena zelo žalostna stvar propadu politik, propadu poslanc. Nekdo, ki celotno svojo identiteto osredotoči na svojo funkcijo in potem, ko jo izgubi, v bistvu sam še to išče in se samo vrača v času nazaj. In se mi zdi, da je to ena taka stvar, ki se ji samo redki lahko izognejo. In to je en tudi tak strah, ki ga jaz imam. Jaz nočem biti neka ta senca preteklosti in se mi zdi, da ta institucija Državnega zbora ali pa institucija vlade ali pa neke pozicije moči vedno znova pač delujejo tako, da reproducirajo moč, pa hkrati, da v resnici vpnejo vanje te posameznike na ta način, da se najbolj bojijo to zgubiti. Jaz pa nočem živeti s strahom, da bom karkoli zgubila. Ok, ampak zdaj so odprli zelo v bistvu zanimivo temo slovenske politike, ne? Novi obrazi. Ne? Na vsakih volitvah se nam pojavi, ne vem, ogromno število novih politikov, nove stranke, celo Gibanje Svoboda recimo je eklatanten primer in vsakič znova smo pa volivci potem razočarani. Ne? In opažamo tudi, da recimo pametni ljudje, ki so pokazali marsikaj že v življenju, ki imajo izkušnje, se ne želijo umazati s politiko, dobesedno umazati. Namesto da bi bilo vodenje države neka čast, nek izziv nekomu, ki je v bistvu naredil že nekaj v življenju in zdaj recimo, da je prišel čas, da vrača nekaj družbi, ne? Smo v bistvu priča bolj neki negativni selekciji. Nekdo, ki nima kaj izgubiti oziroma ki išče kariero zdaj tudi v politiki, mogoče boljšo plačo in tako naprej. V bistvu te interesi, zakaj stopiti v politiko, da bi razvijali družbo, so v bistvu precej bolj na stranskem tiru. In tukaj v bistvu se vrneva nazaj na tisto vaš aktivizem, ne? Kako pa, da vi vztrajate? Odkje vam ta energija in predvsem volja, da rečete, lej, jaz bom zdaj skrbela, ne vem, zase? Jaz sem bila vedno proti novim obrazom in tudi pred zadnjimi državnozborskimi volitvami sem bila sama precej glasna glede tega. Jaz verjamem, da neka stranka za to, da nastane, potrebuje razviti svojo terensko mrežo, spoznati ljudi na terenu, zelo jasno oblikovati programska izhodišča, vedeti, koga hoče dati na funkcije. Jaz tudi v resnici mislim, da je politika težko delo, da to, da ti res obvladaš to polje življenja, da se moraš res izmojstriti v tem, da ti morajo biti zelo jasni sistemi, podsistemi, ministrstva. Meni se zdi noro, da na 4 leta vsak vedno znova prevzame neko institucijo, polno najrazličnejših ljudi, ki so prišli v različnih kontekstih tja in z njimi dela. To se mi zdi ena najbolj zahtevnih stvari. In se mi zdi, da je za to potreben čas. Zato jaz nisem privrženka teh hitrih rešitev ali pa novih obrazov. In zato tudi vedno zdaj, ko govorim o situaciji, ki jo imamo trenutno v Sloveniji, vedno znova izpostavljam, da jaz mislim, da pač to vlado imamo, oni morajo izpolniti svoje obljube in jaz nočem ne novega obraza, potem nočem pa tudi avtoritarne družbe. Tako da jaz res upam, da se bojo vzeli skupaj in pač dobro oddelali to, kar so nam obljubili. Kje je motivacija? To je dobro vprašanje, ker se mi zdi, da v resnici se
motivacija skriva v neki skupnosti, ki se je oblikovala okoli inštituta 8. marec, neki skupnosti, ki mi nikoli nismo načrtno gradili, ampak se je preprosto v enem trenutku ob vodnem referendumu zgodila in se nam je potem zdelo pomembno, da jo ohranimo. Lih zadnjič, en teden nazaj, sem prišla v pisarno inštituta in je pred pisarno stala naša prostovoljka Pika, gospa okoli 80 stara, ki je pomagala pri čiščenju poplav, ki je pomagala pri vseh referendumskih kampanjah in nam je prinesla čokoladne krogelce in tak velik dreamcatcher z vsemi značkami, ki smo jih imeli v kampanjah. Kdaj hodim po cesti, pa me kdo ustav pa reče, jaz sem član, jaz sem delil letake. In to so neki te majhni, drobni trenutki, ki ti dajo pač občutek, da je vredno. In se mi zdi, da zdaj to ni več vprašanje, ne vem, mene osebno, jaz tudi mislim, da če se jaz čez 1 leto odločim, da, ne vem, odprem knjigarno in živim čisto drugo življenje, da bo ta skupnost pa ideja še naprej živela, ker je toliko zasejana med ljudmi. In to se mi zdi največja motivacija. Pa hkrati dejstvo, da tukaj nihče ni zaradi tega, ker bi karkoli hotel. Ko se ti pridružiš inštitutu 8. marec ali pa vstopiš v eno kampanjo, ti ne delaš zase, ti ne boš dobil poslanskega mesta. Ravno nasprotno, pač mi smo zelo jasni v tem, da tega nočemo. Ne boš dobil milijonov, ne boš dobil pač, ne vem, kakršnih koli privilegijev. Ljudje res pridejo, ker verjamejo v teme in ker hočejo delati in to je redkost. Zanimivo, a zdaj ta proces a ima neko prihodnost, a raste, ali v bistvu ste neki borci proti mlinom na veter, če gledamo pač družbo, tudi v končni fazi poplave, ki smo jih imeli poleti, ne. Slovenska družba je stopila v tistem trenutku, nastopila zelo enotno, priskočila na pomoč poplavljencem, ogromno solidarnosti je bilo izražene. Ne? Ampak zdaj pa že počasi videvamo določene probleme, nekdo hoče zaslužiti tukaj tam. In imamo, za moje pojme, imamo spet nek spopad, ali pa, kako bi temu rekel, neko dilemo med skupnostjo in individualizmom. Ne? Ko si nekdo prizadeva, da bi skupnost rasla, skupnost ustvarjala več. Ne? Na drugi strani pa imamo koncept, ko posamezniki v bistvu delajo zase, ne? Ni nujno to slabo, ne? Ampak kapitalizem pač recimo v tej svoji pojavni obliki, da si prizadevajo, če bom jaz dobil več, pa sosed dobil več in tako naprej, ne nujno, da delava skupaj, ampak konkurirava, iščeva ideje, kdo bo boljši in bo družba s tem rasla. Kako vi gledate v bistvu na te koncepte? Skupnost ali individuum? Yeah. Jaz mislim, da je v resnici v ta neoliberalni sistem, v katerem živimo, jasno opisano to, da ni skupnost tak, ki ima prednost, ampak je posameznik. In zame, recimo, ful velika streznitev na tem področju je bilo moje življenje v Ameriki iz 2 razlogov. Prvi razlog je bil ta, da jaz sem bila v Ameriko zbrana kot edina iz Evrope, 12 nas je bilo, imenovali so nas bodoči svetovni voditelji, imeli smo 1 leto. Ampak vi nočete biti politik. Ja. Kva zdaj? Mogoče sem bila napaka v sistemu, ampak kar se je meni takrat zdelo, ko sem pač teh 10 mesecev bila del tega programa, mi je bilo grozen, kako so nas oni po eni strani zelo veliko futrali s tem, da smo mi ta prihodnost, mi osebno, da je na nas vse, da smo mi izjemni posamezniki, ki bomo vse spremenili. In meni se je skozi zdelo, ne, pač to je toliko narobe, jaz sama nič ne morem narediti. In da jih ta pač izpostavljanje neke čudežne osebe, ki bo vse rešila, se meni zdi zabloda tega sistema, ki vedno znova se izkaže, da je resnična, da ne obstaja nekdo, ki bo imel čarobno palčko, pa vse rešil. Druga stvar, ki sem jo jaz videla v Ameriki, je, do česa lahko ta individualizem pripelje. Pač vedno jaz govorim o zdravstvenem sistemu tam. Jaz imam sladkorno bolezen tipa 1, to pomeni, da sem ves čas na inzulinu, da imam inzulinsko črpalko, da mi senzor meri sladkor in jaz sem mogla vsak mesec se vračati z Amerike, zaradi tega, ker čeprav sem imela tam najboljšo zdravstveno zavarovanje, preprosto je bil inzulin predrag, da bi si ga lahko privoščila. Ko smo šli drsati... Skratka, ceneje je bilo priti z avionom v Slovenijo, kakor kupiti tam... ampulo je inzulina.
Druga stvar, ki je bila ta, da ko smo šli mi drsati, recimo po zim, smo imeli pogovor resen, da naj pogledamo, če zavarovalnica krije pač zlomljeno roko, ker nimamo denarja si potem pač to roko pozdraviti. Jaz sem bila na Kolumbiji, ki je pač ena najprestižnejših univerz, in ko sem se pogovarjala tam s šolci pa sošolkami, mi je bilo jasno, da ali si res ekstremno bogat, pa ti starši lahko plačajo šolnino, ali pa se zakreditiraš in imaš dovolj, da lahko dobiš ta kredit. Ti kot nekdo iz nižjega razreda ali pa nekdo iz nekega okolja, ki tega si ne more privoščiti, dobesedno pač ne prideš na faks. In mi tega v Sloveniji nimamo. Pri nas zaenkrat vsak lahko dobi zdravnika, mogoče na njega več čaka, mogoče so postopki upravljeni v čakalnici na hodnikih, kar valjda ni prav, ampak vsak ima to možnost. In to se mi zdi, da David Zupančič zelo lepo reče v svoji prvi knjigi, da ravno to, da so vsi bolniki oskrbljeni, je znak napredka. Ne to, da imaš ti velike, drage bolnišnice, kamor ne moreš iti, in hkrati vsak lahko v resnici pride na faks. Še vedno si ga vsi lahko privoščijo, še vedno je to nekaj, kar je brezplačno, kamor pač se ti vpišeš in lahko imaš možnost. In lih to, ta možnost izpolnjevanja vseh potencialov ljudi, se mi zdi neka oblika boja proti temu individualizmu. Zdaj na vprašanje, zakaj vztrajate, je to boj z mlini na veter, pa če se pogosto počutim, da je. Ampak vedno znova se mi zdi na koncu, da če pa tega ne bi bilo, pa bi bilo še manj. Pa bi se še manj lepega zgodil, pa bi še manj ljudi se povezali skupaj. In se mi zdi zaradi tega vredno vztrajati, vsaj zaradi tega potenciala upanja. Ampak v bistvu ste dokazali, da se res splača vztrajati, ker konec koncev ste nagovorili veliko množico ljudi na referendumu za vodo, tudi na referendumu za RTV ste bili zelo aktivni in v bistvu dobili ogromno potrditev ljudi, da to, kar delate, pelje v pravo smer. Jaz vedno rečem, da to nismo bili mi. To ni bil Inštitut 8. marec. Pri referendumu za vodo je bilo toliko enih organizacij, toliko enih posameznikov, da je vsak našel nek svoj vzgib, zakaj se je za to postavil. Tudi pri referendumu za RTV, jaz pač vedno verjamem, da mi smo bili mogoče en motor, ki je poganjal to kampanjo, ki ima znanje, kako organizirati izlete z avtobusom, letake, narediti, vse. Ampak ljudje so se postavili za te ljudi, ki so jih tam gledali cele dneve in ki so jim verjeli in ki so jim zaupali. In se mi zdi, da največja napaka slovenskih politikov, ko jo delajo sami s sabo, pa tudi z nami, je to, da ljudi dojemajo kot marionete. In to se mi zdi, da se dogaja tako na levi kot na desni. Da ima nekdo ta magičen trenutek, ki jih lahko zmobilizira in se mu bojo oni priključili. Pač to ni res. Mi za vsako kampanjo vložimo ogromno dela, da pojasnimo vsebino, da ljudem damo odgovore. To so procesi, ki trajajo več mesecev. In potem, ko se to zgodi, potem bojo ljudje ravnali po svoji vesti. Ljudje ne grejo volit zaradi tega, ker jim bo nekaj rekel Janez Janša, Robert Golob ali pa pač konec koncev Inštitut 8. marec. Skratka, ljudje je treba naučiti, da razmišljajo in da se zavedajo trenutka, v katerem so in so odločajo v bistvu v svojem življenju. Jaz ne bom pozabila, ko smo šli na predčasne volitve za referendum o vodah, je do mene prišel en gospod, pa je rekel, pač jaz sem bolj za Janšo in sem si jaz mislila, ojoj, kaj bo zdaj. Pa je rekel, ampak tle vam pa verjamem, sem si prebral in bom pač glasoval z vami. In to je bil meni en tak res lep trenutek, ker se mi zdi, da vsi volimo različne stranke. Mi v inštitutu ne volimo iste stranke. Pač nismo usklajeni, ampak pridejo pa teme, ki nas povežejo, pa kjer pač volimo različno, ne glede na to, koga obkrožimo na državnozborskih volitvah. In meni se zdi to neka lepota demokracije. Zanimivo je, da ne jahate več na teh uspehih. Referendumi so mimo, vsakič pravzaprav vse skozi iščete neke nove teme, nove tematike. Zelo ste kritični tudi do vlade Roberta Goloba. Nazadnje jih je kar krepko slišal tudi minister za delo in socialne zadeve Luka Mesec. Kar pomeni, da zelo kritično presojate, kaj se v slovenski družbi dogaja. Sicer, kar ste prej povedali v primerjavi z razmerami v ZDA, bi lahko človek rekel, hvala Bogu, mi smo v Sloveniji, ampak tudi pri nas očitno ni vse rožnato.
kaj so recimo tisti najbolj pereči problemi, kje ste zdaj najbolj aktivni? Ena od stvari, ki nas je nekako butal, mi imamo 30,000 ljudi na naši mailing listi in te ljudje nam ful pogosto pišejo, kako živijo, kaj se jim dogaja. In ogromen problem je draginja. Problem je to, da ljudje svojo plačo več ne pokrijajo osnovnih življenjskih stroškov. Jaz sem zelo vesela, da sem spletla eno lepo prijateljstvo z Anito Ogulin, s katero se veliko pogovarjamo o tem, kaj se dogaja, in ona vedno znova opozarja, da so skladišča prazna humanitarnih organizacij in da po hrano ne prihajajo več ljudje brez službe, ampak ljudje recimo z minimalno plačo, ki so zaposleni, pa si več tega ne morejo privoščiti. Zdi se mi tudi ogromen problem pač grozljive cene stanovanj, in ravno v prejšnji kolumni sem nabila župana mesta Ljubljane, ki se je hvalil, da je renovacija Novega Roga dvignila cene stanovanj ponovno. Zdi se mi tudi res velik problem, pa tudi samo dejstvo, da nekako v slovenski družbi je še vedno pač prisoten v različnih institucijah ta neka avtoritarna težnja. Da te 2 leti, ki smo jih mi imeli, Janševe vlade so v resnici zelo močno vplivale na ene poglede ljudi in jaz to še vedno čutim, ne vem, ko se sprehajam po cesti, ko beremo samo Twitter, kaj se na Twitterju dogaja, in zaradi tega smo mi kdaj res tečni do te vlade, do ministra za delo, do predsednika vlade, ker mi res verjamemo, da se bo ta vlada obdržala samo, če bo delala za ljudi, če bo skrbela za to, da lahko vsi dostojanstveno živijo in da imajo vsi pač na voljo neka sredstva. Povezali smo se ravno prejšnji teden z Karitasom, Rdečim križem, Zvezo prijateljev mladine, Zvezo prijateljev mladine Moste Polje, CNV8, Pravno mrežo za varstvo demokracije, enim kupom organizacij, da smo jih pozvali, da naj ne delajo socialnih rezov, da naj uskladijo socialne prejemke z inflacijo, da naj se res potrudijo, da najšibkejši vsaj nekaj dobijo. Upoštevali so nas do 70%, kar se meni zdi premalo, ampak ravno prek teh nekih akcij mi vedno znova probamo komunicirati, da hej, pač ljudem ste nekaj obljubili, dajte to izvesti, ljudje vas potrebujejo. In v Sloveniji v zadnjih 20 letih ni bilo sredinske vlade, ki bi se ponovila. In jaz mislim, da je eden izmed velikih razlogov to, da ne uresničijo svojih obljub. In jaz upam, da bo ta vlada to naredila, ker je bila izvoljena za to, da je socialna, da skrbi za javno zdravstvo, da skrbi za javno šolstvo, da omogoča ljudem dobro življenje. Ampak dobro, sej nekaj stvari je bilo narejenih, to moramo priznati, tudi prej ste rekli, minimalna plača, vendarle se toliko, kot se je dvignila v tem mandatu, se še ni. Tudi pokojnine bodo šle gor zdaj, sicer z januarsko pokojnino, ki bo izplačana šele februarja, ampak vendarle neki premiki se dogajajo. Jaz se s tem ful strinjam in jaz mislim, da bi živeli v res eni grozni državi, če bi bil na volitvah rezultat drugačen. Videli smo, kaj se je dogajalo pač na RTV-ju, kako je funkcioniral Urbanija, kako je funkcioniral Vatmuh, kako je javni servis postal propagandni stroj politike. Videli smo, kako smo imeli na cestah kar naenkrat policijo, kako so protestniki v bistvu bili fizično napadeni. Videli smo, kako so se poglabljale neenakosti, kakšne stvari so bile dopuščene takrat v državi, kako so prevzemali institucije. Pač nepredstavljivo je, kje bi mi živeli. In mislim, da je dobro, da se opominjamo vedno znova, da živimo na v bistveno boljši Sloveniji, da imamo bistveno več, ampak hkrati pa še vedno se zavedamo, da nas strah pred mogoče Janezom Janšo ne sme ohromiti. Jaz se njega ne bojim. Vem pa, da je prav, da od te vlade zahtevamo še več, ker lahko naredi še več in še boljš. In če bo to naredila, bo tudi nagrajena. Zdaj omenili ste tudi draginjo, inflacijo, energetsko krizo in tako naprej. Tukaj Slovenija sama, tudi vlada, v bistvu ni ravno vse v njenih rokah. Hočem reči, da je v bistvu vpeta v neke svetovne dogodke, trende, evropske, mogoče nekje na najožji ravni.
kjer sicer lahko, v bistvu se lahko samo odziva. No. In v bistvu prijava zdaj do tega trenutka, ne, kako se pa pravzaprav odzivati v takih razmerah, ko si 2-milijonska država, ne vem, kako lahko vplivamo, ne vem, na podnebne spremembe, ne, ker karkoli mi naredimo, je v bistvu malenkost v primerjavi s tem, kar recimo naredi Kitajska, Amerika, Afrika. Tudi če bi bili mi najbolj zelena in napredna država na svetu, bi to pomenilo praktično nič v boju s podnebnimi spremembami. Ampak ravno to, kar ste govorili, pa vendarle kaže, da nekaj pa se da spremeniti. Ne. Tukaj mogoče lahko poveste tudi kaj več o vaših mednarodnih povezavah. No? Ja, ne. Prva stvar, ki bi jaz rekla, je to, da globalno svetu ne gre v redu. Pač tukaj je podnebna kriza, tukaj so grozovite vojne, tukaj se mi zdi, da vsak dan smo bombardirani s stvarmi, ki kažejo neko slabo sliko. In zelo veliko sem se jaz ukvarjala v zadnjih mesecih z vprašanjem, kaj mi lahko naredimo. A lahko na nek način prestopimo meje Slovenije, a smo lahko kaj več od recimo dobrega zgleda. Prva stvar, ki se mi zdi in kamor bomo z inštitutom še pogledali, je to, da pogosto nam je v Evropi izgovor to, da smo v bistvu skupek nacionalnih držav. Da, ko jaz govorim s svojimi kolegi, ne vem, z Indije ali pa z Afrike ali pa z Amerike, oni vedno gledajo širšo sliko. Za njih ni dovolj boj v samo eni zvezni državi, ampak jim je pomembno se boriti v neki celoti. Kot Indija, kot Amerika. Tako, in organizirati različne posamezne dele, pač zaradi tega, ker vejo, da se na ta način lahko v bistvu organiziraš. Jaz mislim, da mi te evropske identitete zares nimamo. V tem smislu, da bi, ko bi mi recimo delali neko kampanjo, da bi vedno pomislili še na Evropo. Tega do zdaj nismo delali. Samo to lahko rečem, da v prihodnosti bomo. Več ne bom povedala. Kako bližnji prihodnosti? No, ajde, recimo, dosti bližnji prihodnosti, ampak ne gremo na nobene volitve, ničesar, ampak okay. Kar pa bomo delali, pa to, da bomo probali določene stvari spremeniti, tudi na tej neki višji ravni. Ampak hkrati se mi pa zdi, da smo pa lahko ful dober zgled. In da nikoli ne smemo verjeti v to svojo majhnost, pa da se nič ne da. Recimo, samo nekaj primerov, ko smo mi zmagali referendum za vode, sem jaz en dan dobila klic z Avstrije in so mi rekli, govorili smo v medijih pač o vaši kampanji in so se poslanci kar ustrašili in so nehali v bistvu s temi predlogi. Isto recimo skupina Srbije je rekla, mi sam to omenjamo trenutno, da ljudje vejo, da obstaja tudi neka grožnja, da se ljudje lahko povežejo in organizirajo. Delala sem veliko zdaj s Poljakinjami, ki so se borile na državnozborskih volitvah in ena od njih, res mlada punca, mi je rekla, vedno, ko ne vem, a se splača, se spomnim na Slovenijo in grem naprej in ustrajam in se mi zdi, da potem jim je uspel. Tako da se mi zdi, da ta majhnost ne sme nikoli biti izgovor. Zame je bilo tudi zanimivo to, pa da pohvalim predsednika vlade še v nečem, da ko sem jaz govorila s svojimi kolegi iz tujine, so mi rekli, vi se pa res poznate na energetsko krizo, Slovenija pa je res mojstrica v tem, zaradi pač nekih njegovih mednarodnih potez ali pa nastopov. In izkušen, točno to. In se mi zdi, da nikoli nam to ne sme biti izgovor, da se prepozna in da se lahko vidi, da lahko vplivamo. Valjda pa nimamo moči kot Amerika in meni je bilo tudi olajšanje, ko sem bila jaz tam na programu, ko sem ugotovila, da smo tudi toliko majhni, da Amerike ne zanimamo. Kar v resnici pomeni, da brez teh nekih različnih vplivov lahko oblikujemo neko svojo družbo, ker v širši sliki jih ne zanima toliko, kaj počne 2-milijonska država in smo res lahko nek pozitiven zgled. Smo v bistvu neka kljukica na njihovem seznamu podpornih ja, ampak hkrati se mi lahko organiziramo po svoje in delamo res lepe stvari noter. Rekli ste, da svetu načeloma ne gre dobro. Ne? To, ja, bombardirani smo na družbenih omrežjih, tudi v medijih, z
v bistvu strahotnimi prizori trenutno iz Gaze, tudi iz Ukrajine, drugih delov sveta, revščina, migracije zaradi tudi podnebnih sprememb se že dogajajo. Ampak kako gledate vi recimo na družbena omrežja? Je to orodje ali je to neka nevarnost družbam svetovnim? Je to nekaj, kar ljudi povezuje ali nekaj, kar v bistvu potencira določene napetosti? Tukaj hočem iti na težavo, recimo problem sovražnega govora, ki ga družbeni mediji oziroma družbena omrežja vsekakor potencirajo. Tudi lažne novice, vse te stvari. Kako vi gledate? Vi ste tudi vodja strateškega sveta za boj proti sovražnemu govoru. Dali ste ven določena priporočila, kje smo in kam gremo na tem področju. Jaz bi najprej rekla, da so družbena omrežja dejstvo. Da če jih ne maramo, če jih maramo, tukaj so in z njimi je treba delati. In če najprej povem eno pozitivno plat družbenih omrežij, družabnih omrežij, se mi zdi, da sploh recimo v primeru palestinske vojne, izraelsko-palestinske vojne, je bil TikTok ključen, da so ljudje začeli spoznavati grozote, ki se dogajajo v Gazi, da so ljudje videli trpljenje teh ljudi tam, da se je v bistvu zares preboj cenzure, skratka. Preboj cenzure in da se je prvič tudi spremenila recimo naracija tradicionalnih medijev in njihovega poročanja. Jaz, ko sem bila v Ameriki, zdaj med 1. novembrom, sem gledala poročila in tam je govorila ena zdravnica, ki je v bistvu delala kot Doctors Without Borders tam. Zdravniki brez meja. Ja, tako, zdravniki brez meja. In je vsem govorila in preko družabnih omrežjih, potem pa je prišla na televizijo povedati, kakšna je dejansko ta slika in posnetek je spet zaokrožil. In takrat se je meni zdelo, ko sem gledala ta intervju, se mi je zdelo, končno so priložnost dobile tudi te vsebine. In videla sem par dni nazaj, da je TikTok dal ven sporočilo za javnost, kjer so povedali, da niso algoritmi, ki jih mi nastavljamo, ampak najstniki dejansko pač so jezni na to, kar se dogaja v Palestini, in v tem kontekstu se je meni zdelo, da brez TikToka se tega nikoli ne bi zgodilo. In to se mi zdi ena dobra stvar. Tudi vsi te neki ljudje, ki poročajo iz tam, ki se javljajo, ki se trudijo delati pač neke ne pozitivne vsebine, ampak ki se trudijo delati neke dejanske konkretne vsebine, ki govorijo o tem, kaj se tam dogaja, in hkrati opozarjati na neko nujnost solidarnosti, so ključni za to, da se je ta obrat zgodil. Upamo, da bo imel še kakšen večji efekt in da bo dejansko doprinesel k temu, da se to tam konča. Druga stvar, ki se mi pa zdi, pa po družabnih omrežjih smo lahko opazovali femicid. Nekaj mesecev nazaj se je pojavil posnetek tega, kako je nasilen partner dobesedno umoril v živem prenosu pač svojo v Bosni, svojo partnerko. Vidimo grozljive zapise, ki se vedno znova pojavljajo. In relativizacija v bistvu nasilja tudi, ta je še bolj pogosta. Ja, relativizacija nasilja in hkrati tudi sproščanje tega, kaj je dopustno. In se mi zdi, da je to ful velik problem. Jaz lahko tukaj govorim svoje lastne izkušnje, da zaradi tega, ker so pač o meni ljudje na pozicijah moči takrat pisali res svašta in najbolj grde stvari, so s tem dovolili drugim, da s tem nadaljujejo. In vsaka taka stvar potem pripelje do tega, da je nasilje bolj sprejemljivo, dokler se ti nekaj ne zgodi na ulici. In to so stvari, o katerih je meni še vedno težko govoriti, ampak jih je treba pač gledati kot jasno povezane in kot stvari, ki se dogajajo v sosledju. Takrat, ki prekinjam, pa še takrat, ko se zgodi to nasilje, saj si sama kriva. Kaj pa hodiš po ulici, če take izjavljaš? V resnici, če jaz sama spregovorim o tem, kar se je meni zgodilo, je bilo to, da potem, ko so bili z Majo napadeni na Bavarskem dvoru, se je takoj pojavil članek Sama si je kriva. Takoj so se pojavljali neki zapisi, ki so prej spraševali, se je to res zgodilo. Takoj so se pojavili neki pritiski, da moram jaz pokazati zdravniško
opravičilo, takoj so se pojavljali neki dvomi. In najbolj grozno je, da takrat, ko si ti toliko sesut, ker nate tak napad v bistvu vpliva, te vsi te glasovi pač te v bistvu prebadajo. In jaz se spomnim, da če jaz ne bi imela takrat zraven Maje, ki je bila totalno trdna vsem in ki je bila res tako nika, človek se je drl, zaletel se je vate, grozen je bilo, bežali sva, ne posluši jih, prav imaš in prav je, da si spregovorila, bi mene v bistvu te glasovi razžrali, zaradi tega, ker si ti v nekem šibkej poziciji takrat in ti je grozen, da ti ljudje v resnici ne verjamejo, pa ful bolj slišiš te glasove. Druga stvar, ki sem... In cilj tega je v bistvu, da te utišajo. Točno to. Druga stvar, ki se je v resnici pač zgodila, je bila ta, da neki dni kasneje je Branko Grims razglasil napad nad sabo in jaz sem v tistem obdobju res živela v nekem tem konstantnem strahu. Mi vedno, ko smo šli ven, se je nekaj zgodilo. Vedno je nekdo nekaj zakričal na nas, vedno je nekdo posegel v nas, pač ves čas se je nekaj dogajalo in jaz sem v tej grozi njemu res verjela. Meni se je zdelo čisto možno, da če se to dogaja meni, se dogaja tudi Branku Grimsu in mi smo obsodili ta napad na njega po 15 minutah, ko je prišlo v medije. Kar se je zgodilo pol, je bilo to, da sem je začela dobivati grožnje smrtja njegovih pač podpornikov, ki so pisali, da se je vse to zgodilo zaradi tega, ker sem jaz lagala v svojem napadu, da sem jaz odgovorna za to. Na cesti so se ljudje drali name, pojavili so se memi z mano in z njim, kao, kdo je bil boljš. In čez nekaj mesecev je v bistvu prišla v novica, da je on lagal. In on je lagal zaradi tega, ker so želeli obrniti pozornost z tega, da dejansko pač proizvajajo njihovi zapisi nasilja. On je lagal zaradi tega, ker je bila to politična gesta, ker je on hotel z lažjo ustaviti celoten spekter tega, kar se je dogajalo. Diverzija narativa, ne? Ja, in potem, ko se je izkazalo, da je on lagal, se mu ni zgodilo nič. Niti en medij ni o tem pisal, ko to laži na res tako jasen način. Noben ga ni pozival k odstopu. In noben ni razložil, da se je tudi to dogajalo v kontekstu tega mojega napada. Zakaj je bilo zame vse to tako grozen? Zaradi tega, ker pač se je res pač usul veliko sranja potem. In mi smo takrat hodili z varnostnikom povsod, kjer nismo mogli biti sami in se mi zdi, da je bilo to res eno težko obdobje, ampak pri meni so šli potem postopki do konca. Pri meni, jaz sem imela možnost imeti odvetnika, jaz sem imela možnost imeti neke zaščite. Zame so se postavili tudi vsi pač ljudje, ki so bili na pozicijah moči, celo in Anže Logar in Nataša Pirc Musar, ki sta bila predsedniška kandidata. Ampak kar pa sem se jaz naučila, pa je res to, da ko govorimo o žrtvah nasilja, ko govorimo o tem, kar se dogaja, pač obstajajo res ene zakonitosti. In to je preupraševanje tega, se mi je res to zgodilo. Ustvarjanje načrtnega dvoma, čudno delovanje institucij, to se je dogajalo tudi pri meni, in v bistvu ena zelo težka pot skozi ta celoten postopek. In zaradi tega bomo se mi še naprej borili za žrtve nasilja in zaradi tega bomo še naprej v inštitutu delali v smeri teh sprememb. In spet, če lahko pohvalim nekaj, kar se je zgodilo v zadnjih mesecih, v sklopu novega ZDR-ja je vlada sprejela res dober del zakona, ki nudi zaščito žrtvam družinskega nasilja. Zgodba, ki ni neposredno povezana z mojo zgodbo, ampak ki se oprijema v bistvu nekih vzrokov tega, zakaj ženske ne prijavljajo nasilja, ki se skuša spoprijeti z nekim tem vzrokom tega delovanja. Pa če bi ocenili recimo stanje enakopravnosti spolov v Sloveniji, tudi skozi to, kar sva lihkar govorila, kje smo recimo na evropski ravni? Prej ste govorili tudi o Poljski, ne? Pri njih se je relativno hitro situacija obrnila tudi z odločitvami vlade, da se močno oteži dostop do umetne prekinitve nosečnosti. Recimo, da damo Slovenijo v nek mednarodni kontekst. Kje smo? Kam bi pa še lahko prišli?
mi smo v nekem mednarodnem kontekstu kar super. V smislu tega, da imamo čudovito ustavo, v katero je zapisana pravica do svobodnega odločanja o rojstvu otrok, v smislu tega, da v resnici pač imamo neko dediščino dobre mreže vrtcev, ki omogoča ženskam, da se vrnejo na trg dela, v smislu tega, da imamo marsikatere pravice, ki so se jih naše predhodnice izborile. Hkrati pa še vedno se mi zdi, da vedno znova se kaže, da pač nismo enakopravni. V tem smislu, da še vedno so najbolj revna skupina samske upokojenke, še vedno so najrevnejše med samozaposlenimi prav ženske. Zelo pogosto jaz poslušam ženske, recimo moje starosti, ki se odločijo za materinstvo, da se odločijo šele takrat, ko dobijo redno službo, da dokler so samozaposlene, se tega preprosto ne upajo, zaradi tega, ker je tak izpad dohodka. O teh stvarih ne govorimo. Nekaj, kar pa mene tako osebno res vedno znova razveseli, pa je to, da se mi zdi, da so mednarodno nosilci sprememb ženske. Kar se je zgodilo na Poljski, se je zgodilo zaradi skupine pač neverjetnih žensk, ki so fajtale leta proti temu, kar se je tam dogajalo. Dobesedno fajtale, tudi marsikatera jih je dobila fizično po grbi, zelo močno. Ja, in na koncu, v bistvu v zadnjih mesecih kampanje, se je vzpostavilo neko majhno gibanje punc, ki so stare med 18 in 30, ki so z avtobusi šle po celi Sloveniji in organizirale silent disco, to je tihi disko zabave, kjer so ljudje plesali, hkrati pa se pol pogovarjali o pomenu družbenih sprememb. En kup takih majhnih akcij je bilo in na koncu, ko smo gledali analize volitev, je bilo jasno, da so jih dobile ženske. Tako da jaz mislim, da se v nas skriva kar ena moč in en ogenj, ki ga lahko dobro zakurimo, ko imamo dovolj. Hkrati pa se mi zdi tudi pomembno še eno stvar povedati. Meni gre najbolj na živce, ko nekdo reče, da je nekdo dober politik, zaradi tega, ker je ženska. Pač to pa jaz tako dobim vse ošpice, ker se mi zdi, da isto, kakor mene nihče ne more postaviti v kuhno, zato ker sem ženska in reči, to je tvoja biološka predispozicija, tudi ne more nekdo reči, zato ker si nežna, mila in razumevajoča, boš boljša političarka. Vsaka ženska, ki stopi na oblast, rab jasno vsebino, rab jasen program in videli smo v primeru Sare Štiglic in splava reakcijo Nataše Pirc-Musar, kjer je potrdila to, kar je rekla nekaj časa po izvolitvi, da ona ni feministka. Jaz sem se pa zdaj spomnil na obdobje takrat, 2013-2014, ko je bila država v resni finančni krizi, ne? In so vsi fantje zbežali in je na čelo vlade prišla prvič v slovenski zgodovini ženska. Ne? Pa ne, takrat, ko res zagusti, takrat pridejo šele ženske v bistvu na plano, nekako, da se jim dopusti, da bodo pa one reševale težave, kar mi je bilo še kar slabo. Mislim, v smislu razmišljanja, ne to, da je Alenka Bratušek prevzela vlado, ne, ampak tako, šele takrat, ko bi se nekdo zapisal v zgodovino, da je močno zafrknil državo, ne, šele takrat se v bistvu ospredje porine žensko. In to... Ja. Meni se zdi, da so tudi ful drugačni kriteriji za ženske. Jaz sama vedno, kadar grem pač javno govoriti ali pa dati izjavo, imam občutek, da moram biti 7-krat bolj pripravljena, kot nekdo, ki ne bi bil pač mlada ženska. In se mi zdi, da imamo res drugačne standarde. Jaz se tudi grem staviti, da ko bojo ljudje, dobro, vi imate ugasnjene komentarje, kar je super, ampak če bi ljudje komentirali recimo to, kar mi dva zdaj snemava, bi veliko več komentirali, kako jaz gledam, kako ti, a ne. Zdi se mi, zdi se mi, da je v bistvu to res tako, da pač kriteriji so pač čisto drugačni. In jaz, ko se pogovarjam v tujini z ljudmi, ki grejo po podobni poti, vidim, da razvijajo neke taktike, kako se stvarem izogniti. In izogniti temu, da pač govorijo o tebi, kako si oblečen, izogniti temu, da te označijo za neumno, izogniti temu, da kako se znajdeti v skupini polnih moških, ki so prepričani, da so najpametnejši na svetu. Tako da te taktike se mi zdi, da se nekako vzpostavljajo zato, da sam preživiš v tem polju. Ampak zanimivo, ne? Če bi se
Ampak recimo, ko imam izkušnjo z moškim principom, ne, ko ga nekdo napada, ko je pod nekim pritiskom, ne, se običajno odzovemo relativno agresivno. Ne. Na Twitterju oziroma družabnih omrežjih tudi vidimo, so odgovori pogosto agresivni. Vi pa odgovarjate brez nekega gneva, zlivanja žolča po teh svojih nasprotnikih, ampak imate v bistvu čist nek drugačen odgovor. Samo ljubezen. Ja. Mi se veliko hecamo, to je prva stvar. Tako, ampak niste pa posmehljivi v bistvu do nasprotnika, ne? Mi se vedno držimo tega, da pač je temelj našega delovanja prijaznost in pač tudi nikoli nočemo biti prevzetni, nikoli nočemo biti polni sami sebe. Zato se zelo veliko hecamo. Ena stvar, ki je meni osebno v ful veliko veselje in zadoščenje je, da verjetno velika večina teh ljudi, ki v meni pišejo res ogabne stvari na Twitterju, ne vejo, da jaz tega nikoli ne preberem, ker pač jaz osebno ne odpiram Twitterja, nimam aplikacija na telefonu in se mi zdi, da te ljudje izgubijo toliko enega časa, zato da me užalijo in energije, kar v resnici do mene osebno ne pride. Prebere ekipa, ampak jaz tega pač ne vem, kaj se tam dogaja. Dobro, ampak futrajo sami sebe. V bistvu futrajo sami sebe in tudi ful je škodljivo in vse, ampak osebno zadoščenje pa jaz ob tem vse imam, ker v resnici sem name nehal na ta način vplivati. Včasih sem se ukvarjala z vsakim tweetom, pa sem pa ugotovila, da tega ne smem delati. Ampak kar smo mi ugotovili v tej našem popotovanju zadnjih 3 let, da je problem teh napadov, tega govora, predvsem to, da služiš v tišanju. Tako kot ste že prej rekel. In da je velik problem, da potem ljudje, ko kdaj spregovorijo, da se odločijo, da ne bojo več kritični, ker jim je preprosto preveč heavy, kar se dogaja. In mi smo zelo veliko razmišljali, kaj narediti in kako se na to odzivati. Prva stvar, ki smo jo naredili, je bilo to, da smo se mi zavestno odločili v kolektivu, da bom jaz povedala, da mi je hudo zaradi tega, kar oni počnejo. Jaz sem objavila takrat sliko sebe, ki jokam, napisala, vi ste buli, to, kar počnete, ni ok. In takrat nam je pisalo ogromno ljudi, ki se mi je isto zgodilo pod to vlado. Naslednji korak je bil, da smo se proti njim začeli boriti pravno. Pač vlagati smo začeli z odvetniki stvari in postavljati jasno mejo, da so te stvari nedopustne. Tretja stvar pa je bila ta, da smo spoznali Liz Weinstein iz Amerike, ona je delala Daily Show, zdaj pa ima organizacijo, ki se bori za pravice žensk in ona je rekla, da imajo oni nekaj, čemur se reče love army, torej vojska ljubezni. In da so pogruntali isto kot mi, da ko se nekdo javno izpostavi, da dobi številne napade na Twitterju, na Facebooku in da to ljudi pasivizira. Da so ful prostovoljcev zgubili, ker ko so se enkrat oglasili, so dobili to ves ta gnev na Twitterju in potem so v bistvu se raje odločili, da se umaknejo. In oni so naredili mehanizem in povezali ljudi v to vojsko ljubezni, kjer so jih imeli kot neko majhno skupnost in vedno, ko je bil kdo napaden, so poslali samo link na ta napad in na njegov profil, kjer so ga te ljudje zasuli z ljubeznijo. In mu pošiljali, mi pa verjamemo v to, super je, kar delaš, stojimo za tabo. In mi smo se odločili, da naredimo nekaj enakega. Še vedno ta akcija poteka, to je v bistvu neka drobna akcija, ki pa ljudem ogromno pomeni, ko se počutijo napadene ali pa slabo, ker razbija ta feeling tega, da te ljudje samo sovražijo in vidiš, da obstaja tudi neka druga večina, ki je ponavadi tiha, ampak se zdaj oglasi. Tako da nazadnje smo naredili to akcijo nekoliko drugače, ko je prišlo ven, so prišli res grozljivi novice o trpinčenju v domu za starejše. Smo mi prosili naše vojake ljubezni, da jim napišejo sporočilo in smo potem tja poslali njihova sporočila. Tako da sistem prijaznosti, ki ljudi podpreje to. Pa greste še korak dlje, tudi tem napadalcem v bistvu odgovarjate z ljubeznijo. Ne? Ja. A to kaj pomaga, a jih vsaj recimo, ne vem, jih približno neutralizira? Kako deluje pa pri njih ta taktika? To je pa moja ja. Da v bistvu pohvalite aktivista oziroma nekoga, ki se izpostavi, čudovito, ne? Ampak
tudi ta, kako pa v bistvu s to tovarno sovraštva, ali kako je bilo že, je ta pravi izraz, ne, kako pa delovati v bistvu tudi proti tem, ker v končni fazi imamo spet vojsko ljubezni proti vojski sovraštva in fight. Ja. Mi v resnici, kot sama ta kampanja Samo ljubezen, smo sprejeli odločitev, da se z njimi sploh ne ukvarjamo. Mi prijavljamo njihove zapise, opazili smo tudi, mi smo delali zdaj 1 leto tudi monitoring teh sovražnih zapisov, prihajajo ob istih urah, ponavadi so to iste objave, kakor da bi ljudje dobili neko navodilo, da morajo prepejstati, kar morajo napisati, in se nam zdi sam brez veze to filati. Mi tudi naredimo ločeno objavo, ne gremo na profil tega človeka, ki piše grde stvari, da mu ne večamo dosega, in se res ukvarjamo samo s tem človekom, ki je takrat v stiski, in mu dajemo to ljubezen. Pomembno se mi zdi tudi povedati, da to niso samo aktivisti. In da tudi takrat, ko smo pod prejšnjo vlado začeli pisati o teh napadih, nam je pisalo ogromno popolnoma navadnih ljudi, ki nikoli niso hoteli se res aktivno udejstvovati, ampak so šli na en protest, pa so jih opazili, pa so jih potem maltretirali delodajalci, ali pa so dali en zapis v zaprto skupino na Facebooku, pa so jih potem maltretirali zaradi tega. Ogromno je bilo teh zgodb. Jaz osebno pa moja zadnja faza tega spoprijema s tem vsem sovraštvom, ki do mene prihaja, pa je bila v času poplav, ko so začeli širiti laži, da smo mi odgovorni za poplave, in to je bilo par dni res grozljivo. Več kot 300 groženj smo dobili. Zaradi referenduma o vodi, češ, da ste v bistvu ustavili protipoplavne ukrepe, zaradi tega, ker tisti zakon ni obveljal potem. Ne? Ja, točno to, kar je bilo v bistvu laž, ker ni bilo veze s tem. Bili smo tudi krivi za že požare, vedno, ko se zgodi naravna katastrofa, smo mi odgovorni. Ja. Ampak takrat je bilo res grozljivo, ker se je res sprožil en ogromen val, predvsem name osebno. In bil je na enem od njihovih teh blogov, temu jaz niti medij ne rečem, zapis Nika Kovač je kriva za poplave. In takrat smo se mi odločili, da tega javno ne bomo komunicirali, ljudje niso rabili spopadov, bile so hude stiske. Odločili smo se, da bomo pomagali, organizirali vse naše prostovoljce, ki smo jih imeli ogromno na terenu, po različnih krajih. Jaz pa sem na eni točki, ko sem toliko tega dobivala, jim začela odpisovati. In sem jim preprosto odpisala, hej, imate slab dan, da to počnete, jaz tudi razumem, da je težko kdaj, pa da ste zafrustrirani, ampak mogoče res ni treba na nekoga zvaliti krivde, pejte raj na sprehod. In ko sem jim recimo 10 začela tako odpisovati, se jih je par začel z mano čisto prijazno pogovarjati. Tako da se mi zdi, da če bi imela več energije pa časa, bi mogoče bil to način, da se ljudje med sabo spoprijateljimo, ampak mogoče so kdaj ljudje tudi samo v stiski, pa v nekem krču, pa nekaj napišejo, ker rabijo nekam skanalizirati svojo jezo. Skratka, sprostijo ventile. Moram reči, da sem imel tudi podobno izkušnjo, ko sem prišel sem za urednika, tako sem dobil kar nekaj sovražnih sporočil, ampak ene par jim sem odgovoril in potem je ene par tudi spremenilo mnenje in rekla, če bi bil slab človek, verjetno si ne bi vzel časa, da bi sploh odgovarjal. Tako da, očitno tudi ta taktika lahko ima rezultate. Če se hkrati vedno zavedamo, da so te stvari sistemsko sprožene, ne? In da zelo jasno obsodimo ljudi na pozicijah moči, ki te stvari počnejo, da zelo jasno se proti temu borimo in obrnemo. Kako pa gledate pol zdaj prejle ste govorili, da ste bili napadeni, da ste vi krivi za te poplave, ne? Kako pa gledate zdaj v bistvu razkritja, da še velik del denarja za koncesije oziroma podjetjem, ki so dobile koncesije za urejanje vodotokov, so potem del tega denarja kanalizirale za oglase prave ali fiktivne v strankarskih medijih in njihovih podpornikih, kar v bistvu razkriva vmesno poročilo te preiskovalne komisije v Državnem zboru o nezakonitem financiranju političnih strank. To je grozljivo in jaz si niti nočem predstavljati, kakšni vsi interesi so bili za tem zakonom, proti kateremu smo se mi borili.
eno stvar si jaz vedno rečem, ko nas oni napadajo ali pa ko nam očitajo neke bizarne stvari, je to, da nas sodijo po sebi. Da vedno, ko napletajo kakšne teorije, tisto, kar sami počnejo, kakšne teorije zarote so, ali pa toliko so se ukvarjali, kakšen je naš interes, da se mi je zdelo prav bizarno, da ne pomislijo, da to delamo, ker je prav. In se mi zdi tudi to pač spet še en pokazatelj tega njihovega načina funkcioniranja in tega, da se lahko laž vedno znova izreče, da se lahko vedno znova napade in da se na koncu pač dela za lastno korist. Ok, počas zaključva, ampak za konec mogoče še eno sporočilo, kako bi pozval v bistvu vsakega posameznika, da kaj naj naredi, da bi bil svet okoli nas vendarle malo bolj prijazen za vse nas, tako za njega kot njegovo okolico. Kje vidite vi recimo te priložnosti, kaj bi moral vsak posameznik mogoče začeti? Jaz mislim, da ena stvar, ki jo vsak od nas lahko naredi, tako na individualni kot na neki kolektivni ravni, je, da takrat, ko vidimo, da je nekdo v stiski, ko vidimo, da je nekomu težko, ko razumemo, kaj je razlog za to stisko, se oglasimo in stopimo naproti in probamo nekaj narediti. To je lahko podpis peticije, to je lahko zapis na Facebooku, na Instagramu, to je lahko pač neka prijazna beseda. Mi trenutno delamo s prebivalci pa prebivalkami Anhovega, majhnega kraja, ki je bil vedno znova v bistvu premagan strani kapitala. Delamo z ljudmi, ki so izgubili bližnje zaradi obolenj pljuč, zaradi nekega industrijskega onesnaženja, z ljudmi, ki imajo občutek, da jih nihče nikoli ni poslušal. In pred kratkim smo se pogovarjali in en od njih je rekel, sej mogoče spet ne bo nič, ampak imamo pa zdaj vsaj občutek, da ljudje stojijo z nami. In da nismo sami. Točno to. In to, da nismo sami, se mi zdi nekaj najlepšega, kar lahko naredimo in ta skupnost vedno znova vrne v ful lepih oblikah. Gospodična Nika Kovač, najlepša hvala za vaš čas in res prijeten pogovor. Upam, da ga že kmalu spet ponoviva, sicer pa z nestrpnostjo čakam novo kolumno v začetku decembra. Najlepša hvala. Hvala.